Pozdravljeni. Skozi zgodovino so se izoblikovali številni stereotipi o tem, kakšna je vloga moškega in kakšna je vloga ženske v današnji družbi. Časi se spreminjajo in tudi vloga tako enega kot drugega se spreminja. O tem, kakšni so izzivi sodobne ženske in sodobnega moškega, bomo govorili z našima današnjima gostoma, Rožano Gardina iz Akademije za psihosintezo in Branetom Krapežem iz Šole čustvene inteligence. Najprej lep pozdrav obema. Morda za začetek kar vprašanje za vas. Rožana, kako je danes biti ženska? S čim se sodobna ženska sooča? Ja, no, jaz mislim, da je biti ženska kar fajn, vsaj kar se mene tiče. Mislim pa, da če mogoče izpostavim en izziv, ki se meni zdi, da je za žensko najbolj tak izstopajoč, seveda izhajam iz svojih izkušenj, je ta, kako dejansko živeti vrednote ali pa nek tudi način delovanja, ki je malo tipično ženski v družbi, ki je morda za žensko videti bolj moška, se pravi, ki je lahko zelo usmerjena k enemu načinu delovanja, recimo bolj k cilju, bolj ciljno usmerjena, recimo morda tudi bolj poslovna. Medtem ko pa ženska ima ene prav posebne kvalitete, ki znajo povezovati, ki znajo združevati, in mislim, da je tukaj pri ženski lahko en konflikt v današnjem času. Zato se tudi ženska, mislim, znajde v nekem takem praznem prostoru in morda tudi v težavah. Kaj pravzaprav je zame izziv, kako ne izražam sebe, da bom mogoče slišena, sprejeta ali pa realizirana, recimo tudi. Pa vendar, Brane, morda vprašanje za vas. Vloga moškega se ravno tako spreminja. In določene stvari, ki so bile prej zgolj v domeni moškega, poskrbeti za družino, prinesti morda domov denar, biti tist nekje oče, glava družine, to se danes spreminja. Ravno s tem, kar je rekla Rožana, da tudi ženske prevzemajo del teh obveznosti. Kako se ob tem počuti sodobni moški? Ja, tako kot sodobna ženska, se tudi sodobni moški srečuje s temi izzivi, ki prinašajo spremembe teh tradicionalnih vlog. Tako da večina moških se danes sooča z opravili, ki so vezani na dom in družino. Vzgoj otrok, skrb za otroke, mogoče tudi pospravljanje, kuhanje, skratka, nabava hrane in drugih stvari. In nekateri moški se v to vlogo lažje vživijo, drugim je pa težje, ne? So bolj vajeni zaslužiti denar, prinesti denar in ko pridejo potem domov, nekako imajo občutek, da so oni svojo nalogo opravili, pri čemer seveda pa ženska njegova ni preveč zadovoljna ob tem. Ne? Ker ravno to, kar je omenila Rožana, da se že ženska ob teh spremembah počuti nekako nelagodno oziroma išče sebe. Se vam zdi morda, da je moškim pa še težje? Ne vem, a je težje ali ne, ampak zagotovo je tudi moškim težko. Kajti te spremembe kar terjajo precej energije, ob tem, da živimo v takšnem času, kjer služba skratka veliko zahteva od človeka in za družino ne ostane prav veliko prostega časa. Pa najbrž je težava tudi v tem, da včasih so ženske dobesedno rabile, potrebovale moške. Danes je ženska sposobna sama poskrbeti zase. Torej, moškega več ne potrebuje, si ga želi, ker za ljubezen sta potrebna dva. In morda je tudi tukaj tisti moment, ko se moški lahko počuti malo zgubljenega. Ja, lahko se. Nekateri počutijo malo zgubljene. Ampak jaz nisem mnenja, da ženska, sodobna ženska danes ne potrebuje moškega. Tako kot sodobni moški bi lahko ravno tako rekli, ne potrebuje ženske, lahko sam poskrbi zase, lahko si tudi kupi kakšno hitro ljubezen danes in tako. Ampak to ni tisto, kar bi človeka osrečevalo, ne moške, ne ženske. Jaz mislim, da tako kot včasih, še danes tudi velja, da ženska potrebuje moškega in moški potrebuje žensko. Gre samo za to, da je potrebno poiskati različne načine kontakta, tistega pristnega kontakta med moškimi in ženskami, ravno zaradi teh sprememb, ki smo jih pač deležni v sodobnem času.
Najbrž hiter tempo življenja, pomankanje časa eden za drugega. Je morda to ena od tistih sprememb, ki ste jo omenili, Brane, in kako se potem soočati s tem? Ja, prav, ko je, če sem morda navežena Brane, ker mi je bilo tako všeč, kar je dejal, se mi je prav vtisnil tako en preblisk, ne, tekmovalnost. Mislim, da je družba prežeta s tekmovalnostjo in da se ta tekmovalnost v bistvu zrcali tudi med moško in žensko, med moškim in žensko. Ne. Tako da dejansko tudi ona dva kot različna spola z različnimi kvalitetami, z različnimi načini delovanja ne znata najti sobivanja, ne, ampak v bistvu tekmujeta. Tukaj bi celo razširila ta vzorec tekmovalnosti ne samo med partnerjem ali pa med sodelavcem, ampak sploh v družbi nasploh in celo bi tukaj morda šla še širše med nekako moško in žensko energijo, med moškim in ženskim načinom delovanja, načinom življenja. Se mi zdi ta tekmovalnost, da dejansko uničuje sodelovanje, ne pa vzpodbuja. Ne. Tako da mislim, da so tukaj ene res ene popačen način tudi razumevanja nasploh, kaj prinaša moški v družbo in kaj ženska. Ne. To prav, in tukaj tudi gre za razumevanje različnosti. Ker iskanje ene formule, enega recepta za moške, mislim, to je, se mi zdi, nesmiselno. Ker zato smo različni, da se dopolnjujemo, ne? Da nekdo v odnos prenese tisto, kar recimo konkretno, če izhajam iz sebe, da moj partner prenese tisto, česar jaz nimam ali pa ne znam in obratno. Ne? Tako da tukaj se mi zdi prav ta izziv sprejemanje drugačnosti. Ne? Pa je morda težava, da niti sami sebe ne čutimo dovolj. Torej, niti ne vemo, kako se občutimo kot ženska, kot moški in potem v bistvu še te vloge, ki se spreminjajo in da so dejansko danes ljudje dobesedno zmedeni. Jaz bi rekla, da ja. Zdaj izhajam iz ženske. Tudi veliko delam z ženskami, tudi pri svetovanju in nekako poskušam vstopiti v ta ženski svet, ki je včasih seveda tudi zelo boleč, tukaj imajo ženske različne izkušnje v ozadju in so zgubljene. So zgubljene, ker ponavadi ena taka težavica žensk je ta, da se ta čustvena samostojnost, postaviti se zase, je izziv. Imamo pa drugo skrajnost pri ženski, ki je tudi srečen pogosto, je pa ta, da se postavi zase in da postane emancipirana tudi do faze izključevanja, kar je pa spet ena skrajnost. Seveda ženska izziv, če se morda vrnem nazaj, je ta, kako v tem ne znati se postaviti zase, ne znati biti čustveno samostojna in najti neko sredino med tem in tem pa, da postane samostojna in ni mi mar za okolico. Ne. Brane, že prej sva se nekako dotaknila, to se pravi, moški danes prevzema neke nove vloge. Vloge, ki jih morda še pred toliko in toliko leti ni bilo oziroma niso bila moška domena. Je lahko težava ta, da ženska, ki danes vzgaja otroka, moškega otroka, že na nek način ga vzgaja v drugačnem smislu. To se pravi, se že majhne fantke vzpodbuja k temu, da tudi kaj doma postorijo. Neka starejša generacija moških je bila pa deležna drugačne vzgoje. In je morda to za sodobnega moškega, neke starejše generacije, še posebna težava. Sigurno ne. V 60-ih, tudi še v začetku 70-ih let, zlasti pa v 60-ih še, na cesti nismo nikjer videli moškega, ki bi potiskal voziček z dojenčkom. Ne? To je bilo sramota, ne, za moškega. To so počele samo ženske, ali pa da bi kuhal, ali pa da bi pospravljal. Ali pa. Bili so, ampak so bili zelo redki. Ne? Medtem, ko danes je tega čedalje več, ne? To je ena stvar. Te razlike so. Druga stvar, omenili ste mama, ki vzgaja sina. Tle bi samo še dodal zelo pomemben element in sicer otroke vzgajata oba, oče in mama, s svojim lastnim zgledom predvsem. In če samo mama vzgaja sina ali pa tudi hčerko ali pa otroke, potem otrokom manjka ta moška figura. To pomeni, da očeta ni doma, ne? Če pa je doma in samo poležava, potem s tem daje nek zgled, kakšna je vloga moškega in kako naj bi se moški obnašal doma. Ne? In ne glede na to, kako ga mama vzgaja, sin bo videl očeta in bo te, bom rekel, vzorce prevzel od očeta. Ne?
Tako da je pomembno, da se starše zavedeta, da sta oba tista, ki vzgajata otroka, v prvi vrsti z lastnim zgledom, manj s tem, kar govorita. In zelo pomembno je, da pride do tako imenovane starševske koalicije. Se pravi, da se starša pogovarjata in dogovarjata skupaj o vzgojnih prejemih, o vzgoji otrok in da enotno nastopata. Pri tem seveda lahko imata različne vzgojne prijeme in je prav, da jih imata. In je prav tudi, da drug drugemu dopuščata te različne vzgojne prijeme, ampak važno je, da ste usklajena, da ne delujete drug proti drugemu, ker potem se otroci zelo hitro zatečejo v pod okrilje tistega, ki je bolj zaščitniški. Enkrat je to mama, drugič je lahko to oče. Ne? In v bistvu potem vzgojni prijemi ne primejo. Ne? Rožana, po vaših izkušnjah rekli ste, da delate z veliko ženskami. Kaj pa sodobna ženska danes pogreša od moškega? Seznam po moje bi bil kar dolg. Ampak jaz mislim, da ženska pogreša tako, če zdaj, bo nekaj, to je tudi malo heca, ne? Ampak če se morda usmerim na nekaj, kar se mi zdi, da se najbolj pogosto pojavlja pri ženski, je ta, da ženske bi se rade z moškim pogovarjale. In ne samo pogovarjale o čemerkoli, o politiki, o gledališču, nogometu recimo, ne? Ampak pogovarjale o čustvih. Pogovarjale o tem, kaj se, da rade bi se pogovarjale, kaj se v meni, razložile, kaj se v njih dogaja in slišale, kaj se v moškemu dogaja. In ponavadi to pripelje do konflikta. Ker takoj, ko ženska pove, kaj se v njej dogaja, je ponavadi moški pogosto ogrožen. In zaradi drugačnega načina seveda doživljanja in delovanja moškega. Ne. Pak ženske mislim, da tukaj prav pogrešajo to sposobnost čustvenega uživljanja in čustvene bližine, ki si jo želijo z moškim ustvariti. Morda, Brane, vprašanje je enako. Kaj pa sodobni moški pogreša pri ženski? Kaj sodobni ženski manjka? Zdaj, na osnovi lastnih izkušenj, predvsem pa tudi izkušenj pri delu z ljudmi, bi rekel, da moški predvsem pogreša razumevanje. Da bi ženske bolje razumele to moško naravo. Če se naslonim na to, kar je Rožana rekla. Ženske pogreša ta pogovor, izražanje čustev in tako. Moški je bitje, ki je ciljno naravnano. In bitje, ki želi ustreč svoji ženski, svoji družini. In zaradi tega, ker želi skrbeti za družino, želi ustreč tudi svoji partnerki, se zapodi v službo, zasluži denar, poskrbeti za družino in to ga zelo odpelje na nek način čustvenem smislu stran od družine. In potem, ko mu žena začne razlagati o težavah in problemih, se čuti odgovornega, da to reši. Dosti krat pa nima pojma, kako naj se te naloge loti in rajše se zapre in umakne. To veliko krat slišim, ne, strani žensk. Sem mu začela govoriti nekaj ali pa sem začela razmišljati o tem, kako bi bilo, če bi si kupila to in to. In v bistvu sem si želela predvsem, da se o tem pogovoriva in da skozi pogovor tudi sama pri sebi premislim, a je to res tisto, kar si želim ali ne. In potem on je takoj šel in to kupil. Ne. In potem sem bila ful jezna. Ne. On je hotel ustrečiti, ona pa ni to tisto, kar je ona želela od njega. Ne. In mislim, da smo tako moški kot ženske čudovita bitja, samo da smo si različni in da se bi morali naučiti malo prisluhniti drug drugemu in malo spoznati naravo nasprotnega spola. Pa se komunikacija spreminja? Se na tem področju kažejo kakšne izboljšave? Se. Počasi seveda. To gre počasi, se. Mislim, da tle ženske so prej detektirale to potrebo, se tudi bolj masovno udeležujejo teh izobraževanj, tečajev, delavnic, ki so povezane s komunikacijo, delom na sebi, osebno rastijo in duhovno rastijo tudi moški manj, ampak opažam v zadnjih letih, da vedno več, ne? Čeprav še vedno prevladujejo ženske. Rožana, morda eno vprašanje. Prej sem vprašala, kaj ženski manjka. Morda sedaj, kako pa ženska, sodobna ženska, sploh vidi moškega danes? Kakšen njen pogled? Kakšno vlogo ima? Tako iz enega zornega kota bi rekla, tako bi si upala reči, mogoče malo provokativno, no?
da ženske gledajo moške tako malo groženo. Ne? Se pravi, kar mislim, da ne pelje k sožitju. Ne? Se pravi, da je ena nastrojenost. Seveda tukaj v ozadju so tudi realne izkušnje, ki so jih ženske doživele. Recimo ženska, ki je doživela nasilje strani moškega, čustveno, fizično. Ne? Tukaj so tudi konkretne izkušnje, ki žal, mislim, čisto normalno, da je potem taka naravnava do moškega. Ne? Se pravi, da tukaj so... Ampak ok, če to mogoče dam na stran in pogledam tako čisto splošno klimo, ne, mislim, da ja, da je ena ogroženost kljub temu. Ne, ogroženost, kaj ti realno gledano ženska se v določenih poklicih težko nekako težko jih živi, težko pride do določene pozicije, recimo, če pogledamo politično, gospodarsko, se mora kar veliko izpostaviti, veliko boriti. Ne, boriti do te mere, da zgublja tisto svojo v navednicah ženskost, tisto njene, tiste kvalitete, ki jih sama ima in ki bi jih sicer lahko dala, če bi bila prej sprejeta, brez te borbe. Kot bi ta bitka nekako potem tudi pomagala, da se ene stvari zgubijo. Ne. Tako da ne mislim, da tukaj je ta ogroženost tudi do neke mere realna. Pa vendar, jaz tako, če lahko še to povem, mislim pa, da ženske smo tukaj delno v prednosti, tako da bi se z Branetom strinjala, da so moški včasih še veliko težji situaciji, ker ženske imamo en posluh za to, za psiho, kaj se v nas dogaja. Ne? In mislim, da tako si mi da, če bi ženske znale in se mogoče potrudile ali pa tudi razumeti moškega, da je to korak k evoluciji obeh. Nekako to čutim, to je moje in obratno, intuitivno recimo. Ne? En del mene, da poskuša razumeti, tako kot razumem sebe, svoj čustveni svet, svoje notranje konflikte, da z isto empatijo ali pa enako prisluhnem tudi moškemu, ne, ki je blizu mene. In se mi zdi, da to bi znalo, sem skoraj prepričana, no, da bi lahko pomagalo k enemu boljšemu sobivanju. Samo zanimivo mi je, kar ste omenil Brane in zelo dragoceno, da največkrat moški oziroma velikokrat je lahko umik moškega. Niti ne, da ni zainteresiran, ampak da dejansko ne ve, kako bi se lotil reševanja. Ženska pa tega ne ve. Ne ve, zaradi to sem prej omenila, ker je čustveno nesamostojna. Se mi zdi, da ta čustvena nesamostojnost, ta pretirana odvisnost od tega pogovora, od teh čustev, ki se v nekem pogovoru izmenjujejo, preveč temelji njen občutek lastne vrednosti na tem, da ko se moški odmakne, ona preprosto ostane sama, zgubljena, zanemarjena. Ne? Se pravi, večja čustvena stabilnost ženske bo pripomogla k boljšemu odnosu in lažjemu razumevanju tega odmika. Ne? Mislim, da tukaj da to lahko pripelje do tega. V eni od oddaj smo govorili o eni izmed nekemičnih zasvojenosti in to zasvojenost z partnerskimi odnosi. Kar naj bi po podatkih terapevtov družba celo podpirala. Torej je ženski težko biti sodobna ženska, če jo pa neka preteklost oziroma neka morda generacija ali vzgoja ali družba nasploh vleče v neko vlogo, neke kot je dr. Sanja Rozman lahko lepo omenila, pridne barbike. Torej kako se soočiti s tem izzivom? Primerno. Jaz bi vsaj tako, mislim, da to drži in da ženska je tukaj v enem takem primežu. Ne, se pravi, ene predstave, koncepti družbe, ki bi radi izrinili v neke tradicionalne vloge in tem, da je pa ženska sposobna dati več. Ne, tukaj omenim samo recimo en primer. Ženska, ki nima otrok. Čudno, ne? Kako to, da nimaš otrok? Zakaj je čudno? Kje piše, da vsaka ženska mora imeti otroke? To se mi zdi že en koncept, ki ruši v družbi tako zelo okostenele koncepte, da je ženska, ženska, ko je mati. Ne drži, s tem se popolnoma ne strinjam. Ne. Se pravi, da tukaj trčimo, ženska trči ob to in ni lahko. In ni lahko premagovati te koncepte, recimo, da se odloči, da se ne bo poročila, da ne bo imela partnerja, ali pa da ne bo imela otrok, ali pa da bo si izbrala eno službo, ki ni tipično ženska in tako dalje tukaj. In jaz mislim, da ženska si lahko pomaga, da pa premaguje te, ker mislim pa, da naloge ženske je, in tukaj se zelo pridružujem s gibanjem, ki delajo to smer, da premaguje te stereotipe. In morda način je, da v sebi najde tudi tisto moško energijo.
Jung je to imenoval animus v ženski, se pravi energija, ki je povezana, ki je moška energija, ki je povezana tudi, mislim, kar zelo močno z duhovno energijo, s tisto stabilnostjo, z voljo. Ne. Seveda, da je potrebno najprej to kultivirati, ker ta je tudi hladna, agresivna, arogantna in tako dalje, da se jo kultivira in da se je s to energijo pomaga postaviti ene nove vzorce družbe, ki bo drugačna, ki bo prebijala v bistvu te stereotipe. Brane, kako pa je z moškim? Sodobni moški, ko pogleda današnjo žensko, ki veliko več časa lahko namesto domu namenja karieri, kako pa sodobni moški sprejema to, kako vidi sodobno žensko? Ja, če se ženska z njegovega zornega kota preveč posveča karieri, se moški počuti zanemarjenega, zavrnjenega, nepomembnega, kar za moškega seveda ni enostavno sprejetne. In to tako vedenje lahko doživi kot zavrnitev seveda. Pa vendar potrebe, zahteve, neke zadolžitve obeh se spreminjajo. Čeprav razumem neke želje, potem kaj naj bi partnerski odnos prinesel obema, pa ostajajo? Ja, te ostajajo seveda in če partnerja nista sposobna te potrebe, ki jih lahko zadovoljimo samo v partnerskem odnosu, zadovoljiti v svojem odnosu in če se začneta oddaljevati drugega zaradi številnih nesporazumov, nažalost, ki so čist marsikdaj banalni, se pa kopičijo in nabirajo, potem se pogostokrat zgodi, da oba ali pa eden od partnerjev začne te potrebe zadovoljivati izven tega odnosa in tukaj se že začne v bistvu to nekje čustveno razhajanje, ki lahko sčasoma pripelje in ponavadi tudi pripelje do tudi do ločitve in razpada družine in če so tukaj še otroci, je potem še posebej boleče ne, to razhajanje. Kakšna je pa recimo ta generacijska razlika? Naši starši, rekla nek sodoben par danes, kje so tiste glavne razlike? Ja, naši starši v njihovi mladosti so te vloge, moške vloge pa ženske bile dosti jasno razdeljene in so se oni v teh vlogah znašli. Vsak je vedel, kaj je njegova naloga in jo je opravljal. Danes se to prepleta, meša in v tej zmešnjavi, da tako rečem, ne, se tako ženske kot moške, mogoče se celo ženske malo boljše znajdejo, moški malo manj, ampak en in drugi se težje znajdemo, ne, ker iščemo tisto svojo pravo identiteto znotraj teh vlog in ženske predstave o tem, kako bi naj funkcionirala kot ženska v družini, v službi in moške predstave njenega partnerja o tem, kako naj bi ona in kako naj bi on funkcioniral, so ponavadi različne. In ker se o teh različnih predstavah in pričakovanjih in ne nazadnje tudi potrebah ne znata pogovoriti, usest pa pogovoriti iskreno, odprto, zaradi tega prihaja do konfliktov, do zamer, do frustriranosti, bolečin. Ampak najbrž so bili te isti razlogi ali podobni razlogi tudi včasih povod za kakšne zamere. Je razlika danes v tem, da se toliko ljudi potem odloči za razvezo, da se o tem prvič ali več pogovarjamo ali tudi več razmišljamo, da želimo več kvalitete od partnerskega odnosa? Ja, sigurno. Zdaj potreba po pogovoru je nedvomno večja. Ravno zaradi tega, ker se življenje hitro spreminja in te vloge se menjajo. Ne? Enkrat pač tako nanese tempo življenje tak, da recimo, če oče ponavadi vozi otroke na neke treninge ali pa neke druge dejavnosti ob šoli, po šoli in potem kdaj ne more, mora uskočiti mama. Ne? In to nenehno dogovarjanje je potrebno. Naši starši včasih okrog vlog in dela, ki so jih opravljali, se niso kaj dosti kregali. Vedelo se, da ženska kuha, pomiva in ve se, za katera dela skrbi. In ona je to za to poskrbela. Tradicionalna ženska iz preteklosti nikoli ni zamerila svojemu možu, ker ni nikoli kosila skuho ali pa ker ji ni pomil posodo. Današnja pa pogosto, ne? Ker ima ta pričakovanja. Tista ženska tega ni pričakovala. Današnja ženska pa to pričakuje. Zakaj? Ker tudi ona hodi v službo, ker ima tudi ona ogromno obveznosti in je normalno, da pričakuje, da bo tudi mož pri gospodinstvih opravilih kaj pomagal in postoril. Ne? Ampak problem je, mislim, da pri ženskah to, da pričakovanje imajo veliko pričakovanj. Uvodoma voda je Ržano omenila, da bi se znam bil zelo dolg.
In problem, ki ga jaz vidim pri ženskah, je, da o tem ne spregovorijo svojim partnerjem. Pač pa pričakuje, da bo to partner kar sam začutil in sam naredil in sam šel naproti. Prebral misli. Ne? Tako kot one, ki ženske, ženske bolj, nekako bolj čutijo, ne? Mogoče so bolj tako, intuitivne, ja. To je pač ena, ker recimo, ne? In pol, ker same tako delujejo, pol pričakuje, da cel svet tako deluje. Ne ja. Deluje cel svet tako. Moški pa ne, moški mu moraš povedati. In vsak partner, saj v začetku odnosa, dokler se ne nakopičijo kakšne zamere, potem je tudi on lahko odklonilen, odbojen. Ampak od začetka vsak moški bo z veseljem šel naproti svoji ženski in njenim potrebam, samo če mu jih pove, če jih izrazi. Ne? In, tako da z mojega zornega kota jaz vidim tukaj izziv za ženske, da se naučijo dovolj jasno sporočati moškim, izražati svoje potrebe, pričakovanja, želje. Ne? Medtem, ko izziv za moškega je, da mogoče se nauči bolj poslušati, uživeti v žensko, prisluhen, da se tu čustveno uživi. Moški smo zelo zafiksirani v nek svoj prav, imamo neko sliko, cilj in gremo, se ne oziramo kaj dosti levo, desno, medtem ko ženska prioriteta, recimo, če upravim prispodobo, moškom je pomembno, da pride do cilja, ženski je pa zelo pomembno, kako bomo po tej poti hodili do cilja, ne? In tukaj se v resnici oba zelo dobro dopolnjujeta, če znata sodelovati. Moški ve, kje je cilj, ženska pa ve, kako je treba hoditi in zakaj je treba poskrbeti, da na poti ne bo kakšnih težav. Ne? Uh-huh. Torej, biti sodoben moški in sodobna ženska prinaša številne izzive. Za danes je to vse. Nadaljujemo prihodnjič. Hvala lepa za pozornost.